Turneja po evropskih prestolnicah se torej začenja v večnem mestu. Po uri mirnega leta z letališča Edvarda Rusjana je nogometaše Maribora, med njimi tudi rojstnodnevnega slavljenca Željka Filipoviča, na rimskem letališču Čampino pričakalo sonce in toplo vreme. Po opravljenih formalnostih so se nogometaši hitro namestili v rezidenčnem hotelu, daleč od vrveža turistov, ki tedni preplavljajo glavne znamenitosti in atrakcije italijanskega glavnega mesta. Po popodnevnem počitku, po ustaljenem urniku, so se nogometaši zvečer seznanili z igralno površino Stadija Olimpika. Kulisa je impozantna, svoje dodajo ogromne tribune in atletska steza, zato je dojemanje igrišča nekoliko drugačno kot običajno. Sicer pa je načrt jasen predstaviti Maribor z zadnjega meseca, Maribor, ki je učinkovit, razigran in nepremagljiv. Ma, se pravim, vsaka zmaga prinaša določeno mero samozavesti, samozaupanja, določeni igralci, pač enostavno, mi smo ekipa, ki ko igramo ekipno, porine posameznike ven na plane in to se tudi vidi v državnem prvenstvu in v Evropi. Točno se zavedamo, kaj bi pomenil uspeh na jutrišnji tekmi, ampak tako, vsako tekmo, mi gremo iz tekme v tekmo, zaenkrat nam gre dobro, imamo tri pike, in kar je normalno, da nam apetiti zrastejo. Ne? Saj smo pokazali, da smo zelo dobra ekipa in da smo vredni Evropa ligi. In, kaj bi pomenilo, me lahko vprašate jutro po tekmi. Violi časti bodo v dvoboju z Lacijem imeli tudi podporo s tribun, saj naj bi jih uspodbujalo kakih 200 navijačev iz Maribora.